Zdaj nas čaka pa kakšna urca vožnje v dolino. Takole pa to zgleda med prvo in drugo. Zdaj se mi zdi, da se je pa avto kar malo spočil. Jaz tudi. Več kaj ena ura je bila potrebna za dol. Še en pogled nazaj. Tole je velika kapa. Gremo na hitrco pogledat še Borovačko jezero, ki ga drugače tule okoli kar opevajo, ampak lanskrat smo tule spali. Tudi približno nič posebnega. Malo bo treba vodne zaloge napolniti, pa tole očistiti. Zdaj smo se spustili pa v kanjon reke Neretve in ne vem čisto točno koliko časa, ampak nekaj časa bomo sledili. Ena najlepših bosanskih rek. Lanskrat sem šli po njej tudi raftat in bilo kar luštno. No, tega pa zdaj nisem pričakoval, da se bomo kadamo vozili. Sicer pot ni ne vem koliko lepa, ampak razgled je pa super. Upamo, da bo zdržala, ne? Tukaj se izgleda most podrl, pa so tega postavili. In zdaj to tako je. Luknja je pa kar daleč dol. Ale tabla je pa tudi zmagovalna, ne. 10 kilometrov, omejitev je 20 na uro. Pa tabla je po mojem že 10 let stara. Pa nekdo je že streljal vanjo. Se pravi, če gremo po omejitvah, bomo teh 10 kilometrov pol ure vozili. Približno tako kot en malo hitrejši tekač preteče 10 kilometrov. Tukaj imam pa feeling, kot bi se en norca delal. Tam je bila nazaj cesta široka 7 metrov asfalt. Sicer je malo že rastel ven z asfalta, pa priješ pa na takole cesto, ki ni, ne vem, kaj slabše kot gozdna cesta. Razmišljal sem, da je čisto možno, da se on most med vojno porušil, ne. Ampak ni mi pa jasen, kaj je tisti odsek asfalta vmes delano, ker tukaj je cesta grozna. Pa prijem spet na tako široko asfaltno cesto. Tako široko, ker še v Borovnica nimamo. Ampak takele mostovi so mi pa prav malo adrenalinski. Samo upam, da bom čez prišel. Cest sem videl en napis za eno krasno jezero pa je, gorsko na 2400 metrih. To je približno naše Krnsko jezero, pa tudi veliko približno podobno. Zdaj ne vem, če se mi da tlele, mislim, da je 7 km eno smer zahoditi.
Glede na to, da sem danes rekel, da bo frej dan, je pa tukaj prav tako lepo je. Ena domačinko sem zdaj ustavil, prav da 1-2 ure hoje do jezera. Pa da je lepo. Ne vem. Smo na približno 1100 metrih, gremo pa na Tavžen 400. Pa 3 jezera imajo, ampak bom šel sam do prvega. Upam, da tlele gospodar ne bo preveč jezen. Takole parkiram, ampak ni bilo nobenega, da bi vprašal. Zdaj pa kakšna urca pa pol do jezera. Če bi imel pa terenca, bi se lahko pa čist do jezera zapeljal. Pogled nazaj. Takole se nam pa naprej odpira. Na pravi poti sem. Je pa to seveda naša markacija, ne, Knafličeva. In uporabljajo po celi Jugi, to je dediščina iz naše nekdanje skupne domovine. Bi jih pa, vice, no, to sem hotel že včeraj reči, vice, da sigurno so vsi markacisti ali pa večina markacistov moških, ki so markacije narisane zato, da so, ne zato, da so lepe. Da služijo svoje funkcije, ne. Ker pri nas v Brunic nam rekel, da je ravno obratno, ampak tudi služijo svoje funkcije, seveda, ampak so še tudi zelo lepe. Tukaj pa malo napackan. Ker ne morem se načuditi, taka prostranstva, pa praktično brez enega drevesa je. Zanimivo mi je, da ne nasedijo kaj, oziroma kakšen je razlog, da jih ni. Ker razlog sigurno niso pašniki oziroma trava, ker tega ima čez glavo zadost. Verjetno kakšen drevo jim bi pa prav prišel. Se mi je novo obzorje odprlo, ampak jezera še ni, mojem, da je tamle not nekje. Se je vroče kot packa, ampak tudi približno ni to toliko moteče, kot pa tale roj muh okoli mene. Prav nadležne so. Koliko so mogli imeti le včas živine ali pa drobnice za vse tele štale, pa že mi mene 3 takih sem šel. Zdaj pa upam, da za ovinkom bo že. Istole drevo tamle gor, pa kaj en gospodar čuva dolino. Zdaj pa glede na to, da sem na cirka 1400 metrih, tale vrh naravno sigurno 2 ure visok. Sicer taka kar precej luštna pot, ampak na mestih je pa prevozna res kar zoren k terencem. Zdajle se nam bo, lega, jezero. Gremo malo bližje. Tukaj ima jezero, izgleda izvirček, ali pa enega od izvirčkov. Ni pa tako čisto, vidite, kot naša jezera. Zdaj ne vem zakaj, ker živine ni nobene okoli, tudi ne vem kako drugače ga bi onesnaževali, edino če imajo ribe noter, pa je zato toliko vsega. Grem pa kjale gor na skalco, kakšno fotko narediti. Tukaj po mojem v celem letu glih 10 ljudi pride brez avta. Malo pretiravamo. Gremo še kjale gor pogledati, če je dober razgled, pa bo mogoče sem lahko kar na uno stran spustil. Tamle je neki krav naprej, pa seveda cesta, nekako drugega. Sem pa ta drug dan, ko sem lezel na 2228, kam ima vojska gor hišo, sem videl, s kakšnimi bagi pa džipi se tlele vozijo, to pa noro, ne, to pa prav z unimi bagi za Pariz-Dakarsko. Čisto hudi. Ne morem pa verjeti, tale pot, po kateri se vzpenjam, je pa markirana.
Kar dober pogled. Tukaj naprej, krasen. Prav navdušen sem bil na tole markirano potjo. Zdaj pa vidim, da markirana pot gre tle naravnost. In ne vem, je to od krav ali od koga sled. Kar lepa bližnjica bo po tele markirani poti. Vsaj tako se zdi. Ga, prej sem pa tamle dol hodil. Sem pa že včeraj hotel reči, da pogrešam v teh bosanskih hribih živali. Ptič sem pa kaj kakšen preleti kavka, nisem pa svizcev nič videl, čeprav svizci po mojem, da so alpske živali. Ne vem, kako je z gamsi, tudi srnjadi, jelenjadi, ne vem, ali sem tudi lanskrat nisem nič tega opazil. To je pa še proti avtu. Markirano pot sem nekje izgubil, ampak v tole smer moram. Tamle je razpotje, zdaj sem šel prej okoli, zdaj sem šel pa skoraj po markirani. Še dva ovinka pa sem po avtu, lev pa desen. Po nekaj levih pa po nekaj desnih ovinkih sem pa roj muh pripeljal nazaj do avta. Kar na hitrico sem pobegnil od telih muh, zdaj pa pičimo naprej za Orlovačko jezero. To je Green Beach na Neretvi. Ob cesti, ki sem se peljal, pisali tako, kar nekaj turistično, ne. Ampak tole si ne zasluži table. Neretvo sem prečkal, skozi eno vas sem se zapeljal, zdaj pa spet gor. Nekje na vrh sem. Pojma nima, po mojem sem se zgubil.
Ampak najboljši nasvet, ko sem ga pa dobil za to potovanje, oziroma potepanje, je pa od očeta, ki mi je rekel, ne imeti prazen tank. Pojma nijem, mislim, mogel bi biti že zdavni na Orlovečkem jezeru, pa pojma nijem, kje sem, itek mi podatki ne delajo, ne vem. Sem pa tudi razmišljal, tole bo z naskokom najpočasnejši, se pravi tank goriva, ki ga bom porabil z najnižjo povprečno hitrostjo, z naskokom. Danes pa ne vem, če sem že 3-krat v četrto dal. Ampak pokrajina je pa kar kul, ne? Doj te skale sem gor znal svoj. Da vidimo. Gleda to neke grobnice velikva. Ne razumem čist. Ko pišem v angleščini. Ostalo je po cirilici. Bom doma popravil, če napišem malo več. Koliko mora biti ena takale skala težka je? Par ton. Zdaj pa, da so to, s čim so to sem gor zvlekali. Mislim, da je tam napisali, da je 1200 pred našim štetjem. To je, ne vem, če verjamem. Ker že zdaj je cesta taka, da je to Bogu za hrbtom. 1250 MASL. Mojem, da je to pred našim štetjem. Končno nekam prihajamo, ne. Na teli ravnini je sigurno kakšno mesto. Ja, saj se vidi. Tako da... Juhuhu! Ja, v civilizaciji sem. Sem pa pogledal zdaj na zemljevid. Sem prišel do podatkov, oziroma sem doklopil. In mislim, da sem na edini križišču, kjer sem lahko, sem falov. Sploh res zdaj, ker razmišljam, ne vem, zakaj sem zavil v to smer. Ampak mislim, da sem gledal zemljevid. Nisem 100%, ampak se vsem. V glavnem falov sem, tam sem bil, po mojem ene pol ure, 45 minut od jezera Orlovačkega. Zdaj sem pa bližje Tjentištu in Magliču. Tako da grem najprej na Maglič, pa se bom pa za nazaj, pa se bom vračal, pa se tam ostavim. Da vidimo, če smo skozi. To pa ne vem točno kaj, ampak tole je termoelektrarna, ne, ampak ima pa tukaj ene ogromne peskokope, ali so pa mogoče celo rudniki. Ne, fotkat pa smem. Kakšna zadeva je to? Po mojem je to rudnik. Dnevni kop. Tole se pa koplje napolno. Se od posod kadije. Fasenko sem tudi naredil, tako da pičimo na izhodišče za Maglič. Zdaj prihajam pa na jezero Klinje. Jaz sem si pa še malce prošel. Tole je pa ogromno jezero. Se gre malo splakniti. Vse je sveže tole jezero. Mislim, da bolj kazanč bohinjsko.
tale prav tako mogočen zgleda, ampak po mojem da ni, ker Maglič je na meji z Črnogoro. Zdaj prihajamo po naravni park Sutjeska. Evo, zdaj smo se fino spuščali, zdaj pa proti kampu Maglič, pa mojemu izhodišču in prenočišču. Tale Sutjeska, moram malo, če v kakšen gor, da ga malo vprašam, kaj sploh je to. Mislim, vem, da je Sutjeska, pa potok, oziroma rečica, da je Sutjeska, ampak tole, ko sem se peljal zdaj zelo kratko, ne vem, je to vse ali je še kaj. Je pa tudi na začetku tele vasice je bil en spomenik, da bom špol za nazaj šel pogled, zdaj se mi ne da. Evo, plačal sem 5 evrov oziroma 10 mark vstopa za Narodni park Sutjeska in pičimo na Maglič. Ker pa seveda še ni bilo dosti makadama, gremo po makadamu. Bom pa danes še malo pokazal, kaj imam s sabo v camperboxu, kako funkcionira in zaenkrat mi je super. Par izboljšav bo treba še narediti, ampak super so tole Sutjeta naredila. Gremo pogledat na vidikovac oziroma razgledišče za slap skakavac. Evo ga, slap skakavac. Sigurno je eden od višjih bosanskih slapov. Pa Bosna ima kar veliko slapov. Po mojem, da več kot Slovenija. No, se tudi malo večja. Sem pa enemu Bosancu pisal, če bi lahko šel do slapu, če se da, kakšna je pot. Vem, da je pot in da se gre. In tudi na zemljevidu je nekaj vrisan. Sicer so neki komentarji, da so se en izgubili, pa tako. Pa mi je rekel, ne ulazi v prašumu, ne vem, kva je za ena, sam. Bom upošteval nasvet. Sem pa tamle prebral, da je vstop v pragost Peručica prepovedan brez vodnika iz Narodnega parka, tako da se tudi ne sme dol do skakavca, če greš sam. Glih tlele na vzponu sem videl en tamle zverček pa tole, tako da bom malo svojo žehto prav, ko mi majc zmanjkuje. Za trenutek ven iz gozda. Tole imam pa prav feeling, da bo super. Tole bo Maglič. Tukaj pa je spal. Tale metlica pa je ena najboljših stvari, ki sem jih s sabo vzel. Ker toliko prahu, kakor je že prebrisala, je super uporabna. Evo ga. Tukaj imam kuhno, rečemo temu hladilno skrinjo, ki nič ne hladi, ampak imam noter to, kar sem danes nabavil. Pol imam datlje imam noter, oreščke, posode, tudi kuhalnik imam, vse te stvari, WC papir, brisačke papirnate, pribor, nož oziroma nože, v bistvu vse, kar rabim za kuhno. Kar ne rabim več, enostavno pospravim. Tle pa ne bo tako idilično, ker je bilo tam brez mrčesa, tle pa so že konjske muhe meni triužgale. Malo imam razmetan, ampak tukaj imam cujne, sveže, potem tukaj imam
malo nametanih stvari, pa oprane cunje, ki jih bom dal zdaj nekam sušiti. Pa ta velik nahrbtnik, čelado, plezalni pas, tudi vrv sem s sabo vzel. Potem sem vzel s sabo tudi jamarski pas, pač zato, ker imam plac, sem vzel. Pol pa zadnji, imam pa to vodo, jamarski pas imam tle, pa ne vem, čevlje imam tamle, tukaj imam natikače in umazane cunje, da se vse videlo. To. Zdaj pa še pogledamo, kako se posla pripravlja. Sedež se da, kakor se da naprej. To. Malo se tole dvigne. Naprej zloži. Tale sedež da naprej. Tole pritrdi. To imamo. Evo ga. Tako. Še blazino naprej prevrne. Malo rjuho poprav, pa smo za spat pripravljeni. Za večerjo bom imel spet isto, kot včeraj. Solato. Zakaj? Zato, ker mi je dobra. Drugič, ker odlično hidrira. Pa to je to, čisto zadosti. Pa še en kup drugih stvari, ki so dobre za moje telo. Vse sestavine so noter. Dodal sem še malo čebule, pa limone in bučnega olja. Zdaj pa dober tek. Hladilno torbo bom kar na strehi pustil, pa vodo sem dal pod avto, da se bodo zjutraj shladila in da se bodo tudi stvari v hladilni torbi shladile, bom dal pa predal, da bo čez dan, rečemo, da hladno. Tole sem še pozabil pokazati, pa bom pa tle noter še malo sušilnice. Ja, super dan. V bistvu sem bil na začetku kar malo, oziroma ko sem izvedel oziroma videl, da sem falil jezer oziroma pot, sem bil kar malo nejevoljen, lepo rečeno. Ampak pol sem pa spremenil plan in je prav super. Tudi razmišljal sem, če bi šel po začrtani poti, ne bi tega jezera sigurno šel obiskat, pač ker ne bi bil spotoma. Tudi onih skal tam gor ne bi videl. Pa videl sem, da se da cel dan v bistvu v drugi ali pa v tretji voziti. To en tak, meni zelo lušten dan. Pričakoval sem sicer, da bom prej semle na cilj prišel, ampak je bilo prav super. Jutri nas čaka Maglič, pol ono jezero tam nazadnje v obliki srčka, ki je že v Črni gori. Bo tudi super dan. Upam, da ste uživali tudi v tej turi po mojemu avtodomu oziroma mini kemperju. Par stvari bo treba izboljšati. Tale dostop do vode, da bi nekako naredil, da se samo pipca odpre in voda teče. Pa še par malenkosti, drugače pa je lušten. Zdajle si bomo skupaj pogledali še sončni zahod. Vi si poglejte pa pol po sončnem zahodu še prvi pa drugi del tele moje avanture, če si še niste, ali pa
5., 3., 4., 5., 6., ne vem, koliko jih bo. To je to. Imejte lep dan še naprej, kmalu se vidimo, radi se imejte, koga objemite, pejte v naravo. Čau.